Spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni v oddaji Z oči v oči. V studiju pa prav lepo pozdravljam Barbro Drnač, televizijsko voditeljico, plesno kritičarko, verjetno največjo slovensko poznavalko plesa, uživačko v življenju, fatalno žensko, v glavnem lahko bi naštevali. Barbra, lepo pozdravljeni. Živjo, en lep plesni živjo. Naj za začetek našim gledalkam in pa gledalcem obrazložim, da se z Barbro poznava že celo večnost, tako da se bova kar tikali, da ne bo slučajno čudno komu. Verjamem, da te vsi dobro poznajo, redno se udeležuješ teh dogodkov javnih, potem vabijo te na vse konce in kraje, imaš tudi svojo televizijsko oddajo, ampak kako pa bi se našim gledalkam in pa gledalcem predstavila sama? V kratkem, v enem stavku. Dejala bi, da sem mogoče radovedna ženska, ambiciozna, kar v slovenskem kontekstu veliko krat pomeni negativno konotacijo, ampak jaz temu ne zatrjujem. Sem mama, sem partnerica, sem plesna strokovnjakinja oziroma kritičarka, kot si že sama napovedala. Skratka, eno bitje, ki misli, da je bilo na ta svet poslano z nekim določenim namenom, da sem našla svojo ljubezen in svojo družbo in službo v plesu, da sem se pred 6 leti in pol srečala mogoče z najhujšo preizkušnjo v svojem življenju, to se pravi z rakom dojke, ki sem ga, da rečemo, do sedaj uspešno premagala, da je pri meni kozarec vedno na pol poln, nikoli na pol prazen. Da to bi bilo tako nekako, recimo, za tiste, ki me mogoče ne poznajo ali pa so si mogoče že ob tem, ko me vidijo, naredili neko svoje mnenje. Omenila si, da si zelo ambiciozna in da ima to tudi negativno konotacijo. Zakaj misliš, da je pri ženskah to negativno tretirano, pri moških je pa to tista najboljša kvaliteta? Zdi se mi, da smo ženske mogoče na momente tudi same krive za to, ne? Da se mogoče tega lotevamo na nepravi način, da mogoče to nekako reflektiramo na drugačen način, kot bi bilo to potrebno. Ampak jaz mislim, da brez ambicij, ambicija je tista, ki te vodi proti cilju. Potem pa izbereš ti svojo pot, ki te pripelje do tega cilja. Ampak biti ambiciozen pomeni tudi imeti domišljijo, imeti ideje, imeti načrte. In za nekatere mogoče postanejo tudi to stvari problematične. Ne? Mnogokrat so mi v moji televizijski karieri uredniki dejali, ne, ko sem prišla s kakšno idejo, ne, joj, oprosti, ne, ideja, to je problem. Seveda, ker idejo je treba realizirati in če si na poti realizacije nastane nek problem, ki ga seveda uspešno rešiš, ampak jaz vedno vidim tisto nekje na koncu, ne, sploh ne vidim problema, ker mislim, da je v življenju vse izvedljivo. Če se še malo obdrživa pri tej ambicioznosti, bi rekla, da si kreatorka svojega življenja ti sama? Recimo, da se trudim, da sem, ampak z boleznijo sem nekako spoznala, da prebrala tudi no, večkrat še vedno na dnevnem redu knjiga Martina Kojca, ki trdi, da nam je vse v življenju namenjeno. In da se ne splača sekirati za stvari vnaprej, za katere so nam tako ali tako namenjene. Tako da jaz mislim, da življenje nam da svojo pot, mi potem malo po svoje kreiramo, ampak življenje nas potem spet pripravi na neko, na tisto, kar on želi. Tako da ja, kreiram, sokreiram no, svoje življenje, poskušam ustvarjati no, neke dobre, pozitivne stvari, vibracije. Koliko teh pozitivnih knjig pa si prebrala oziroma takih motivacijskih in življenjskih? Verjetno ogromno. Nekaj sem, ne. Ogromno niti ne toliko, ker sem pri teh stvarih zelo selektivna. Sploh po bolezni dalje, no, ko ti pride na pot tisoč in ena stvar, kaj bi ti moral narediti, da se ti to recimo ne bi zgodilo, pa se ti vendarle je, ker ti je to tudi bilo že namenjeno. Tako da ja, prisegam na Martina Kojca, Umetna življenja. Par knjig sem še prebrala, zdaj mogoče na zadnja je tale šola svetlobe, šola luči, dveh mariborskih zdravnikov in pianistke. Od vsake nekako vzamem tisto, kar bom meni godi, malo na moj karakter, na moj način življenja. Nisem zdaj pripadna, da bi zdaj tako neko kot neka sekta sledila samo eni.
sem radovedna tudi v teh stvarih. Poznam ajurvedo, kitajsko medicino, antropozovsko medicino. Sama se recimo zdaj komplementarno zdravim z belo umelo, zato da ne bi se mi bolezen ponovila. Neke stvari, ki so mi prišle nehote naproti. No. Nisem sama nekako zelo tako hlastala za nekimi blaznimi informacijami, ampak vzamem to, kar mislim, da meni paše. Nam prosim razkriješ, kako pa izgleda to zdravljenje z belo omelo potem? Res me zanima, jaz te poznam samo kot srečo v zakonu. Tako, srečo v zakonu, verjetno se potem tudi v decembru večkrat poljubiš pod belo omelo in prinaša srečo, to jaz zdaj redno počnem. Zdravljenje z belo omelo je v tujini uradna medicina, pri nas te sicer ni, ampak mislim, da se bolj in bolj nekako se tako zdravniki, onkologi kot mi pacienti zavedamo, da vendarle je treba nekaj dodatno še narediti, ko se srečaš pač z rakom. To so injekcije, ki si jih po nekem protokolu injiciraš v podkožje. Mene vodi skozi ta tretman zdravljenja slovenska zdravnica v Münchnu. Tako bom rekla, nič takega, nič pretresljivega, vendar le omelo od tebe zahteva neko določeno disciplino, neko resnost, kar meni tudi, bom rekla, zelo paše. Naučila me je, da stvari niso tako zelo vse enostavne, da je treba včasih se tudi malo poglobiti v nekatere stvari. Predvsem pa, da življenja mogoče ne jemlješ tako zelo, zelo zares, a vendar le z neko mero resnosti. Zdaj, jaz že 6 let nisem popila niti kapljice alkohola, ker je to zelo omejeno, da ne bi zdaj gledalci mislili, da sem bila prej kakšna alkoholičarka, daleč od tega. Ampak nekako se držim tega, da alkohola pač v mojem življenju več ni, kar so doma zelo veseli, kajti če gremo na kakšno prireditev ali na kakšen rojstni dan, se ve, kdo bo peljal domov. Tako da jaz ne napiham ničesar. Zelo taka ena zanimiv koncept zdravljenja, predvsem zato, ker je se tretira v tej komplementarni medicini bolezen celostno. Ne samo tisti tumor, ki se je pač pojavil v človeku, ampak se zdravi duša in telo skupaj. Ampak ni kar kruto nekako, da je v bistvu steklenička vode na prireditvah včasih celo dražje od gaziranih pijač? Ja, to je res. Ja, mislim pa, da se bo zdaj pri nas tudi nekako zakonodaja spremenila, da se te gazirane pijače ukinjajo, pravzaprav te sladke pijače. Ne. Ja, jaz se zelo trudim, no, da zdravo živim, da zdravo jem. Moram povedati, da v tem procesu zdravljenja je bil moj družinski tim zelo moj zelo blizu in zelo smo nekako se postopli tega zdravljenja tudi zdravo prehrano. Moja hčerka Tereza je takrat, ko sem jaz bolela, nekako našla tudi svojo življenjsko pot. Postala je namreč kuharca oziroma šef, strokovnjakinja za zdravo prehrano, diplomirala na Los Angeleski veganski kuharski šoli, se preselila na Novo Zelandijo, naredila kuharsko vdajo, skreirala kuharsko knjigo, po kateri nekako jaz kar na dnevni bazi kuham. Ukinila smo v sladkor, belo moko. Seveda bodo zdaj nekateri gledalci rekli, ne, da je to samo larifari in tako, ampak mislim, da na svetu je danes res toliko procesirane hrane, toliko nezdrave hrane, kot je prej ni bilo. Ne. Da vendarle moraš malo paziti, kaj daš v usta, predvsem pa kje nabavljaš hrano. Potem je ta knjiga, ki jo je napisala Tereza, glavno vodila v kuhinji pri tebi. Ja, to je moj, da rečem tako, moj vodnik, ne, tudi zato, ker jo seveda zelo pogrešam. Tereza namreč živi na Novi Zelandiji, zdaj je že 2 leti pa pol, no videli se nisva 1 leto, zdaj bo sicer prišla k malo na obisk. Tudi zato, ker v njej najdem vse lepote, ne samo kuharije, ampak je tudi veliko zapisov o Novi Zelandiji. Z mojim partnerjem Bojanom Požarjem sva jo lani obiskala, 2 meseca sva bivala na Novi Zelandiji. Jo zelo malo, bom rekla, premalo časa, da bi lahko usrkal vse tiste lepote, ki jih Nova Zelandija ponuja, tako da naj jo nas še en obisk zagotovo čaka.
In potem, ko pogledam, ne, se malo spomnim, na kateri plaži sem bila, kaj sem takrat občutila. Tako me malo, kadar mogoče mi postane Slovenija malo pretesna, se malo spomnim, kako je bilo, malo pogledam. Ampak ja, predvsem pa seveda zaradi kuharskih receptov, ki pač smatram, da je to to. Ta knjiga je dejansko zelo dobro prodajena, je tudi bestseller, kolikor spremljam po knjižnih policah. Ja, hvala za komplimente. Ja, mislim, da je Tereza naredila kar dobro delo. Mislim, da je Slovencem in Slovenkam verjetno fajn malo pogledati v neko drugačnost. No. In ja, se dobro prodaja, ampak to me tudi veseli, ne samo bom rekla z tega komercialnega vidika, kaj te knjiga je šla v samo založbi. Veseli me predvsem zato, da ljudje tudi, če mogoče samo enkrat na mesec naredijo kaj iz njenih receptov, se malo zaveščajo in rečejo, ok, bomo malo bolj zdravo jedli. Pa če že nekaj narediš dejansko, da vidiš, da je to res dobro delo, da je dobro narejeno. Sicer pa si omenila, da jo kar pogreša svojo hčerko, sta verjetno zelo povezani. Ja, od nekdaj sva bili. Jaz sem jo, bom rekla, imela mogoče relativno zelo pozno, pri 29 letih. Saj takrat se mi je zdelo, da je to zelo pozno, zdaj le verjetno ne, ampak v porodnišnici mislim, da sem bila ena najstarejših mam takrat. Nekako sva neko posebno povezanost imava in na srečo, no, so ta vsa komunikacijska sredstva toliko dostopna, da imava še vedno veliko, sva povezani, veliko komunicirava, tako da mogoče ta razdalja ne izgleda tako daleč. Bila sem tudi že dvakrat pri njej, no, skoraj da vsako leto, no, zdaj, odkar se je nekako odločila, da je Nova Zelandija, Auckland, njen drugi dom. Tako da je lažje, no, ampak se pa zelo veselim, ko bo prišla in tudi ona pravi, oj, mami, pogrešam najne kavice, odprto kuhno, minglanje, kot mi dve rečeva, tudi kuhanje, ko me bo seveda spet kregala, zakaj nisem nekaj naredila, ker je bilo tako easy, ona pravi, oj, mami, easy peasy, ne. Jaz rečem, joj, Tereza, kuhni recept, prosim, ki nima več kot 3 sestavin. In njena kuhna seveda je tudi takšna, da je res zelo enostavna, ker naš izgovor je vedno tako, ne, nimamo časa. Čeprav jaz tudi to že zelo, zelo počasi rečem, imamo za vse čas, si ga je treba pač vzeti. Tereza bo sicer kmalu prišla v Slovenijo, kaj si boste takrat privoščili, kakšne masažice, spaje ali bolj v kuhinji? Po mojem bo Tereza hotela pogledati, kaj vse v Ljubljani in v Sloveniji novega nastalo na področju zdrave prehrane. Mislim, da se je odprlo kar nekaj takih prijetnih lokalov in restauracij. V Aucklandu, kjer ona živi, to je pravzaprav zelo normalno, ne, tam ne rabiš spraševati, da mi lahko prosim na mizo prinesete polno zrnat kruh ali pir in kar, pri nas je še vedno kar malo problematično. Tudi recimo zelo prepoznava vse dobre skuhane kave. Nova Zelandija slovi potem, da je zelo dobra in znana po svojih kavah. Tako da jaz mislim, da bo to ena taka ekskurzija po bolj kulinarična, seveda pa tudi zagotovo kakšna masaža, ja, to smo pa obe bolj navdušeni nad tovrstnim razvajanjem. Kako pa je sploh pristala na Novi Zelandiji, to je kar daleč in moraš biti res dejansko zelo pogumen, da zapustiš vse, ki jih poznaš tukaj in greš na drugo stran sveta. Ja, splet okoliščin mogoče ali pa življenjska zgodba ali pa nam je bilo tako namenjeno. Terezin oče, moj bivši partner, ko sva se midva razšla, se je preselil na Novo Zelandijo. On je dirigent, je tam dobil službo. In nekako Tereza ga je obiskovala, jaz sem zelo to podpirala, ga je obiskovala celo eno šolsko leto, je naredila šole v Aucklandu. In je ta Nova Zelandija nekako malo pod kožo zlezla, zelo je bilo všeč in 2 leti pa pol nazaj se je odločila, da ona poskusi, kako bi bilo. Vmes je tudi dobila permanent vizo, pobrala svojega fanta, Žigo Zupančiča, ki je kreator in soavtor tudi televizijske oddaje Zdravo Tereza. Pri njim je pridružil še men prijatelj in so nekako trojica rekli, da zapuščajo comfort zone, čim ni bilo hudega tukaj.
Ampak mogoče sem jo jaz tudi malo tako vzgojila, da je treba biti radoveden, da je treba malo pogledati še malo druge svetove, ki obstajajo. Malo tudi zato, ker je Bojanova hčerka Maša Požar študirala v Ameriki in mi smo Mašo velikokrat obiskovali v Bostonu, kjer je študirala. Tako da Tereza je bila ena taka popotnica od nekdaj, tudi z mano je veliko na kakšne plesne festivale hodila v Izrael, v Francijo in tako. Nikoli ni bila neka zapečkarca in vedno sem ji rada širila obzorje. No. Tako da, ta odločitev za Novo Zelandijo bila pa res njena. Tako kot ona pravi, ne, prodala sem vse visoke pete, ki sem jih imela v omari in spakirala vse svoje življenje v en kovček in odšla. Tako da, in zdaj pravi, ne, mami, dokler bo v redu, dokler se bomo tukaj fajn počutili, delo imajo, zelo cenijo to našo evropsko energijo. Mladina, ki ti jaz pravim, je zelo kreativna, delovna in zelo jih radi, da tako rečem, najemajo in vsi trije imajo svoje dobre jobe. Pravi, dokler se bomo počutili fajn, bo v redu, Slovenija nas bo počakala, mi bomo pa verjetno naredili še kakšen postanek, ki je v kakšni drugi državi, tako da me prav zanima, kaj bo naslednja postaja. Tudi ti pa si napisala knjigo oziroma brala sem, da pišeš knjigo o svoji bolezni, kako si premagala raka, pa me zanima, kako napreduje. Slabo. Kako to? Knjiga slabo napreduje, moje zdravljenje bolj. Nekako sem v tistem švungu, da tako grdo rečem, ja, res razmišljala in tudi imam seveda zapiske tistih občutij, kaj takrat pacient, bolnik potrebuje in tako. Tako da imam en kup enih informacij, že zapisanih. Ampak glede na moje delo, kot novinarka in pisateljica svojega bloga, urednica oziroma ne bom rekla bloga, no, medijskega spletnega portala Parada Plesa, potem udaja vsakodnevno previsim toliko in toliko ur pred računalnikom in potem se mi je ta projekt nekako še nedozorel, no, in ja, imam namen napisati tudi zato, ker se name na dnevni bazi obračajo pacientke z rakom dojke, veliko svetujem in pomagam, pa ne zdaj z nekimi nasveti, kaj je treba in česa ne, ampak bolj mogoče kot neka psihična opora, da nekdo čuti, da se to da premagati, no, da nisi sam, no, to je najbolj pomembno, se mi zdi v tej bolezni, da nisi sam. Tako da knjiga definitivno bo. Si tudi ena najbolj vidnih ambasadork Združenja Evropa Dona. Kakšno je tam tvoje delo? Ja, Evropa Dona sem malo, mogoče zadnje leto, malo da rečem, nekako zapustila ravno zato, ker sem obiskovala Terezo na Novi Zelandiji, pa nisem imela toliko časa. Drugač pa ja, sem del aktivnosti Evrope Done, predvsem v projektu Roza oktobra, mesec boja proti raku dojk. Ena bila od inicijatork projekta Lep je dan, s tem s plesno koreografijo Anje Rupel, s koreografom Matevžem Česnom in z vsemi našimi akterkami Jane Koteske, naše sekretarke Tanje Španič. Pa želimo ne samo v Roza oktobru, ampak skozi celo leto opozarjati, da se ženske najredno pregledujejo, da je vendar rak dojke tukaj okoli nas, pa ne samo rak dojke, tudi mnogo drugih rakov. Ampak da, če je rak pravočasno odkrit, se ga da premagati, se da to bolezen nekako ujeti. Prebrala sem, da so ti sprva, ko si šla na pregled zaradi raka dojka, ne, rekli, da sploh nimaš raka dojka, ampak da je to neko vnetje. Dobro si prebrala, ja. Pa jim zameriš to, da niso takrat takoj ugotovili oziroma zagnali neke panike in preiskave in te poslali na različne konce pri zdravnikih, ampak so rekli, ne, to ni nič, neko vnetje, ja, se no, pozdravljajo. Ja, to bom rekla, pa ni moja zgodba usamljena, ne. Zdaj verjetno bo mogoče kakšen zdravnik skakal do plafona ali kaj tanskega. Jaz se vedno sprašujem, kadar so te diagnoze, ki so nekako napačne, ne, le kako hudi, če se jim to lahko zgodi, če vendarle je teh rakov toliko. Ne. Res je, da je vsak človek posamezen,
primer zase. A vendar ta moja ginekologinja na Metelkovi bi najbrže lahko prepoznala, da to ni, ali da to ni samo neka bula oziroma neko vnetje, ampak bi vsaj reagirala in me poslala na neko preiskavo. Ne? Ampak takrat ni bilo. Ne? Ti kot pa pač pacijent, ne, se oddahneš in si reče, oh, se je zdravnik že ve, se je pameten, se je to študiral. Ne. Tako da ja, meni je bila ta, verjetno, ne oziram se nazaj, no, ampak mogoče, če bi bila postavljena diagnoza prej, ne bi pač ostala brez leve dojke in zdaj z silikonom v telesu, ampak mogoče, no, mogoče, ne vem, ne bi zdaj bila čisto prepričana, ampak kot rečeno, ne, vse ima, vse je bilo v življenju namenjeno, ne, tako da jaz to pač sprejmem kot del mojega življenja, no. Zdaj je bil dejansko ta šok še toliko večji, ker raka sploh niste imeli v družini, zdravo si se prehranjevala, bila si vegetarijanka, ja, ne vem, ja. Si še? Ne, nisem več, ne. Ja, to je bilo naj tako, ko so me potem tudi kolegi spraševali, ne, ja, pa si pa to, pa si, ti sigurno si jedla meso, ne, ker nič od tega, ne, jaz sem bila vegetarijanka. Res ni, v družini nimamo nobenih rakov, tako da nobenega od tistih alinej statističnih premen nekako ni bilo. No. Tako da sem bila malo ja, navdušena, edino, mislim, presenečena, edino pač ta faktor stresa, ne, to pa zagotovo priznam, ampak mislim tudi, da živimo v tako stresnem času, ne, da je to že kar vsem nekako namenjeno. No. Jaz se sicer tega stresa zelo zdaj poskušam distancirati, kolikor se le da, se ne trudim, da bi se spravila v stres, no, in pazim na to, da korigiram svoj dan, da me ne pretresajo stvari, ki bi me v normalnih časih, da nisem več tako zahtevna do sebe in da nisem več tako posledično zahtevna do drugih. Tukaj pa se pač vse da naučiti, je pa težko. Stres je bil dejansko posledica preveč dela na delovnem mestu, torej bolezen pa je potem nekako kot bolezen zaradi delovnega mesta? No, če bi vedela odgovor na to vprašanje, bi bilo enostavno, ampak ja, ne, mislim, da največ stresa pač pripelje neko delovno okolje, v katerem živiš, deluješ. Ne. In naše televizijsko delo, medijsko delo je stresno, ampak s tem ne mislim, da tudi drugo delo ni stresno. Ne. Tako da ja, jaz, ko sem mogoče malo delala neko analizo nazaj, ne, jaz sem bila 5-6 let pred diagnozo res v nekem zelo stresnem obdobju svojega dela. Kot sem freelancer, seveda vedno gledaš, kako boš prišel skozi čez mesec, neki uredniki ti nekaj pametujejo. Tako zelo izčrpavajoče je ta nek medsebojna komunikacija z ljudmi. Posledično, no, se mi zdi tudi, da potem tudi moj partner Bojan ima stresno delo, jasno, ki ga prinese tudi domov. Tako da je bilo kar precej takšnih faktorjev, no, stresa, ki so zagotovo tudi povzročili, da se je v meni telo uprlo. Sicer si omenila, da si stres minimalizirala na čim nižjo raven, kaj pa si še deloholičarka, tudi to je botrovalo temu, delaš pa verjetno še rada in zagreta in z vso strastjo. Ja, nekateri tako razmišljajo, ko me vidijo, joj, Barbara, ti seveda ful delaš, ne? Ne, ne delam več toliko ful s tem grdim izrazom, ne delam, oziroma delam drugače, delam pa rada, jaz imam svoje delo zelo rada. Ampak če je, ne vem, državno prvenstvo, takrat in takrat moram jaz takrat in takrat biti. Si pa zato svoj urnik priredim, da si ne nabašam stvari prej, pa potem. Ampak nekatere stvari pač je treba oddelati. No. Tako da poskušam, no, biti kreator svojega urnika, tudi vzamem seveda si čas za neko rekreacijo, no pa se sem si to tudi prej, ampak mogoče malo bolj intenzivno za nek odklop, za potovanja, zelo rada potujem, no, tako da, ampak tudi, kadarkoli grem vedno pogledati kakšno plesno predstavo, se da, no, se da.
ne vem, ne morem pa si zameriti, no, da pač rada delam in da je to moje delo, to me veseli. No. Barbara, ne skrivaš, da si prebolela raka, kar je velika zmaga, pa prav tako sem prebrala, da si si potem dala kirurško popraviti dojko, ampak da pa nisi preveč zadovoljna, da bi v bistvu raje videla, da gre ta silikon ven iz tebe. Uh-huh. Da bom zdaj tako malo korigirala pa popravila. No, prosim. Ja, ko se ti to zgodi in meni se odstrani levo dojko, nekako padeš v ta zdravniški sistem, da ti lahko naredijo kar takošno rekonstrukcijo dojke, kar je, greš čez nek tak proces, ki je zelo boleč, zelo neprijeten za telo in potem ti to nadomestijo, ko je koža primerna, ti nadomestijo silikonom. Ja, jaz sem imela tudi obsevanje v protokolu zdravljenja in pač imam zelo stanjšeno kožo in ta silikon nekako me tišči, me boli in to je taka dnevna bolečina, da temu rečem. Ja, zelo razmišljam, no, o tem, da bi ta tujek dala ven in nisem pa še to čist, bom rekla tako, po ženski liniji predelala. Me to še malo čaka. No. Pak to bo gledalci mogoče misli, to ni lepotna kirurgija. To je pač, ko se ti to zgodi, nekako je prizadeta tudi tvoja ženskost. In velika večina oziroma precej žensk se pač odloči za to, da nekako to nadomesti z tem silikonom. Sicer pa svoje oboževalce na Facebooku potem redno seznanja s tvojimi pregledi oziroma vsake toliko objaviš fotografijo izpred Onkološkega inštituta in napišeš vse je v redu in takrat so res vsi navdušeni, ja, res kot da bi bila ti. Ja, tako, ta Facebook, no, to sem tudi odkrila s pomočjo moje mladine, se mi zdi en tak poseben medij. Ja, vedno napišem tehnični narejen, pregledi se tako na pol leta in ja, iskreno si takrat seveda zadovoljen. Ne? To, tisti, ki so zboleli, poznajo te občutke in ko ti pač vidiš izvide, da si popolni negativec, je največja zmaga v tvojem dnevu, v tvojem obdobju življenja. Tako da ja, sem zelo navdušena, da so nekako tudi večina, se mi zdi, zelo iskrenih, no, komentarjev, iskrenih lajkov, kaj te rak ne izbira in dejansko mislim, da se vsi veselijo z mano, enako kot se jaz veselim tudi z drugimi. Kako pomemben pa je pri tem pozitiven odnos do življenja, torej optimizem. Napisala si enkrat, da so ti šle najbolj na živce tiste ženske, ki so zbolele za rakom in so se potem samo pritoževale in ja, se smilile same sebi. No, bom rekla, v življenju se tako otresam jamrajočih ljudi. No, jaz, pa da ne bom rekla, ne jamram, iščem rešitve. Ne. Ampak dejansko zelo redko jamram. No. In ja, takrat, ko sem bila pač v fazi, da sem morala biti še nekaj dni v bolnici, me je žal zelo, zelo na živce, no, ali pa na kemoterapijah. No. Jaz sem sama predelala en mesec, je bilo nekako sprejemanje diagnoze pri meni in potem odločitev gremo, napovedujemo vojno. In sem se odločila, da gremo v bitko. In takrat dalje nisem jamrala in tudi vedno sem prišla nasmejana, vesela, kaj ti rekla sem si, ej, Kemo, ti si moja prijateljica, gremo, akcija. Nisem marala, ne marala, ampak se mi zdi, da če neko negativno energijo sevaš, to seveda vpliva tudi na vse druge. In če sem jaz prišla pozitivna, sem vplivala na druge in sem tudi nekako posredno pomagala tudi drugim, da so šli skozi to zdravljenje in ne maram, no, tega jamranja, ker za vse smo res nekako sami odgovorni. In tudi odnos do vseh potem zdravnikov, sester, se mi zdi, da je malo drugačen, če ti sodeluješ, če sprejemaš to svoje stanje nekako drugače, no, kot pa da čakaš na neko rešitev, ki pa ne bo padla z neba. Ti si dobesedno skovala bojni načrt, svojo bolezen, ja, si imenovala kar bolezen, oziroma projekt Rakovica in se ne damo. Ja, še zdaj, mislim, imam file projekt Rakovica, v katerem so tudi te zapiski,
marsikaj, tudi sanje, ki se mi vsakodnevno, ki jih sanjam. Nekako se mi zdi, da je ta rakovica bila ženskega spola, pa ne znam niti pravilno razložiti, zakaj, ampak se mi zdi, da smo tako ženske včasih tako malo tečne, pa tečnobne in sem jaz potem kar poimenovala, no, to ni rak, ampak je rakovica. Meni je to pomagalo, da sem mogoče malo z nekim v narekovaju humorem pristopila k tej bolezni, da sem lažje šla to skozi. No. Se iskreno povem, niti ne vem, kako je bilo to leto in pol, je bilo kar naporno. No. Zagotovo eno moje najtežjih obdobij v življenju. No. Kaj pa ženska takrat, ko izve, da je zbolela za to težko boleznijo, sploh potrebuje najprej v prvem planu? Je to čas zase? No, jaz tega ne bom dneva nikoli pozabila, tudi zato, ker je bil to dan pred Terezinim rojstnim dnevom. To je bil zloglasni 16. september, Tereza ima rojstni dan 17. september. In takrat, ko so mi pač povedali, ne, da je ta izvid pozitiva, ne, se v bistvu nisem niti zavedala, kaj zdaj se je zgodilo. No. Vsi se vprašamo, zakaj pa jaz, ne? Odgovora seveda ni. Jaz sem takrat bila v krogu družine, no, v krogu Tereze Bojana, Žige, Terezinga fanta. Če ne bi bilo njih, no, jaz to zelo težko šla skozi. No. Ni dobro, da si sam. No. Ni dobro, da si sam. Jaz sem tudi imela srečo, no, bom rekla, da pač delam svojo parado plesa in sem tudi delala. Nisem si pustila moti, da bi zdaj jaz bila tako imenovani bolniški. Jaz se nisem počutila bolno. Ne. In to je bilo za moj karakter, da si bolan, da nečesa ne moreš opraviti. Ne. Tako precej neprijetno. No. Me je pa rakovica naučila reči ne, ne. Da se enih stvari pač ne da. Treba si je vzeti čas in da reči, ne, tja, ne grem, grem tja, to bom naredila do polovice, pa bom jutri. Tako da ta pregovor, kar lahko storiš danes, ne odlašaj na jutri, jaz sem ga kar malo obrnila, kar lahko storiš jutri, boš naredila tudi jutri, ja, v redu. Tako da ne priporočam, no, da je človek sam, ker si potem sam s svojimi mislimi, pa potem seveda zdaj tudi ta doktor Google, ne, kot sem mu jaz rekla, ko googlaš in vidiš neke, v glavnem, kakšne negativne zgodbe pridejo ven, ni to dobro za psiho, no. Nikakor ne. Poleg tega, da si uspešno premagala bolezen, pa si zaslužiš posebno priznanje tudi zato, ker si to javno priznala, to pa je tudi potreben res tak velik pogum, ne? Ja, na začetku seveda so me mediji zelo napadali ob diagnozi, če bom dala kakšne izjave, kaj povedala, ampak na začetku res nisem imela kaj povedati, ker je bilo samo diagnoza / žalost in tri pikice. Nisem imela ničesar, da bi razkrivala oziroma da bi sploh lahko, kaj bi sploh povedala, kaj bi koga zanimali. Potem, ko sem prišla nekako proti koncu procesa, ko sem se nekako že počutila dovolj močno, sem ugotovila tudi srečanje v bolnišnici, srečanje z ženskami Evrope, Done, videla, da nekako lahko skozi mojo zgodbo pomagam, da ženske niso same, no. In da jih poskušamo pogumiti, da niso stvari tako črne, da se da, no, da z neko to svojo pozitivno energijo sem potem začutila, da je treba to malo na glas povedati. Tudi zato ne vem, zakaj je to še vedno tak velik tabu povedati, da je pač rak neka bolezen, ki se meni zdi tako, da zgleda glede na res količino ljudi, ki zbolevajo, kar neka viroza in je treba z besedo na dan. No. Potem verjetno potem, ne, si si spremenila ime v Barbro. Ne, potem že si bila Barbara, a res, že prej, že pred tem. Ja, to je bil taka, bom rekla, nek slučaj, ko sem nekega lepega dne, ki ni bil moj dan ravno, srečala numerologinjo in mi je rekla, joj, seveda, vse te gre narobe, zato ker si rojena 11.3., zato ker so to negativne vibracije, da si en aven, pa se bojo stvari rešile. No, in potem sem jaz to res začela
S tem, da seveda nisem šla na takrat še na Mačkovo, zdaj bi mogla iti na kam na Tobačno, ne v Ljubljano, da bi uradno spremenila to ime v vseh svojih dokumentih. Jaz sem dokumentih še vedno Barbara in tako da uradno sem še vedno Barbara in večina me tako ali tako kliče Barbara. Za medije se pa podpisujem kot Barbara, tudi mail imam in tako. In zdaj, če me boš vprašala, sem res kaj pomagala, pa to ti niti ne znam, kje preveč odgovoriti, no, ampak verjamem, da vendarle te numerologija tudi je neka znanost, neka veda, katero sem jaz tako malo iz radovednosti spremljala, ampak zdaj ne delam več kakšne velike znanosti okoli tega. Sploh je takrat Tereza, to mislim, da je bilo ene 15 let nazaj, pa 16 celo, no, ko je bila še malo manjša, pa je rekla, mami, to je tok brez zveze, mami tvoja ti je dala, babi, ne, ti je dala ime Barbara in ti moraš to spoštovati, ne, in potem mi je dala tudi to misliti, jaz se ima ženska prav, ne, tako da moja pokojna mati mi je pač dala ime Barbara in jaz sem Barbara in tako da, tako, zdaj pa eni lahko me kličejo Drnač, eni kličejo Drnačka, eni Barbara, odvisno, no, to je ta neka zgodba z imenom. Potem si ne boš dala uradno spremeniti. Na, veš kaj, obiski na teh matičnih uradih me tako ali tako me spravljajo v obup. Ne maram te birokracije, jaz sem pol človek od akcije in če je treba iti na kakršnekoli te administrativne zadeve, se mi zdi, da še ne, no. Sicer pa je ples tvoje življenje. Ja. Diplomirala si tudi na Akademiji za ples iz jazz baleta. Zakaj pa ravno iz jazz baleta? Torej, zakaj ne samo balet, ampak prav ta bolj zabavna verzija baleta? Akademijo za ples je ustvaril pokojni Tomaš Ambrož in takrat je bila pač samo smer jazz balet oziroma družabni ples in ker sem jaz v moji mladosti plesala jazz balet, je bilo potem to nekako logična odločitev. Zdajšnja Akademija za ples seveda ima tudi oddelek za klasični balet, so precej uspešni, zelo sem vesela, da imamo visokošolski študij za plesalce, kajti do Tomaža Ambroža, dejansko plesalci niso imeli možnost akademske izobrazbe, to je bolonski študij in takrat je tista prva generacija nas, ki smo bili nekako, bom rekla, teoretiki plesa, smo diplomirali in se mi zdi, da je to še en dokaz, da smo Slovenci plesni narod, da je treba ples imati resno. Toliko ljudi se pri nas ukvarja s plesom, toliko imamo plesalcev, da je ples je en del naše splošne kulture. Bila si prva generacija na tej akademiji, kako pa so tvoji starši sprejeli, da greš študirati ples? Verjetno je bilo kar tako malo čudno pogledano, ali se motim? Takrat staršev več nisem imela, nimam ne očeta, ne mame več. Tako da, bilo je bolj tako, ne, da sta Bojan in Tereza sta me zelo podpirala pri tem. In je naletelo na veliko odobravanje, ampak če se vrnem v mojo mladost, moj oče je tudi delal v Nemčiji, bil je zdomec in jaz sem mnogo poleti preživela pri njemu in hodila na plesne šole tam v Minhnu. On je bil to strašno proti, ker je takrat v tistih časih ples seveda se je smatral za neka podzvrst, za nekaj banalnega, da ne rečem, na meji že striptiza, tako da on nekako, če bi bil živ, po mojem, me ne bi pri tem podpiral, no. Ampak seveda, kot sem že na začetku rekla, vse je v življenju namenjeno, tako da tudi ta Akademija za ples mi je bila po tolikih letih namenjena. Drugače pa sem končala višjo pedagoško šolo, se pravi Akademijo pedagoško, slovenski jezik in takrat še srbo-hrvaščino. Tako da pričam in malo srbski in malo hrvatski. No, jaz pa raje ne. Sicer pa se je dalo takrat že preživeti s plesom, predvidevam, glede na to, da ste na plesu delali pomembno kariero in iz tega dejansko naredili največ v Sloveniji. Takrat je bila še Jugoslavija, takrat smo bile plesna skupina Aruba in takrat se še ni dalo preživeti. Mislim, da so bile takrat edino skupina Lokice Stefanovič, ki je spremljala Zdravka Čoliča.
edine, ki so lahko od plesa živele. Mi smo takrat vse bile v rednih službah, jaz konkretno kot organizator in producent v Cankarjevem domu, kjer sem službovala nekaj 12 let. Tako da je to je bila bolj prostočasna dejavnost, seveda pa je bila tudi, da rečem, neka nagrada ali pa žepnina poleg plače. Fajn je bilo, ker smo veliko potovali, fajn je bilo, ker je bila to Jugoslavija, ker je bila to velika država, to je bilo 22 milijonov in mi smo takrat res občutili to, kaj pomeni biti popularen in slaven, kajti mi smo takrat prišli na nastop v Sarajevo, pa so nas ljudje prepoznavali na ulici ali pa v Beograd ali pa v Skopje, v Mostar. Glej, Arube, takrat je bila tudi ta zelo znana revija Start, ki mislim, da še vedno obstaja. Nismo bile na Duplerici, no, ampak smo imeli noter velik intervju in če si prišel takrat v medije, kot je bil Start, v revijo, kot je bil Start, je to pomenilo, da si zelo pomemben, da nekaj dobrega delaš. Tako da se spomnim, takrat so novinar in fotograf cel vikend preživela z nami na nekih treningih in to je bilo zelo tako resno, ne. Seveda pa takrat je bila medijska krajina popolnoma drugačna, kot je današnja. In jaz se tako, ne bom rekla, da se z nostalgijo spominjam teh časov, ampak z enim takim spoštovanjem. Takrat so bili novinarji, res novinarji, pripravljeni, fotografi so vedeli, kaj pridejo fotografirati. Zelo sem rada imela te intenzivne, tako novinarske kot plesne čase. Pa bi rekla, da so zdaj za plesalce bolj kruti časi, kot pa so bili takrat. Večja konkurenca je verjetno in je že to samo po sebi. Vse je drugače, ne? Vse je drugače. Seveda kakovost plesa je šla na mnogo višji nivo, zahtevnost je višja, plesalce je vse več in več, ki vsi trdno delajo, potem ta finančni vidik, nekdo, ki ima denar, si lahko privošči dobre trenerje, nekdo je lahko talent, pa si ne more privošči trenerjev, pa nekje obstane. So pa seveda plesalci današnji tudi bolj pogumni, Evropska unija je odprla vrata, tako da lahko študirajo enako, kot bi študirali tukaj v tujini, odhajajo v tujino. Mi imamo veliko plesalcev, ki so člani mednarodno uveljavljenih in znanih plesnih skupin, tako da na to kar radi pozabljamo, je zelo, kadar se dela, veš, te neke preglede na koncu leta, zelo ropotam, ker novinarji kar pozabljajo, da je mogoče Tadej Brdnik v New Yorku član bil skupine Slovite Marte Graham, da je, ne vem, Aljaž Korjanec zmagal Dancing with the Stars, da imamo Aleša Čučka, ki pleše v skupini Pini Bauš, pa to zdaj mogoče za lajke zgleda, da zdaj Drnač kar nekaj tle ena imena meče ven, ampak temu ni tako. To so svetovne zvezde plesa, svetovne plesne skupine. In se mi zdi, da se nam dela malo krivica. No. In tudi jaz, kot še vedno edini plesni medij, še vedno edina plesna vdaja, še vedno edini plesni portal, specializiran za ples, jaz seveda to populariziram, promoviram, ampak sem mogoče jaz malo premalo, da se vendarle v tem plesu bi govorilo še več, glede na rezultate, ki jih dosegamo. Zdaj imamo svetovnega prvaka Naja Dolenc in Vladislava Kolesnikova v letinu do 21 let. Ne. In to je velik, velik uspeh, ne, biti prvi na svetu. Ne. Da ne bom zdaj, da me ne bojo kakšni smučari, krega ali pa tako, ampak ja, se kar lahko, smo ekvivalent. Ne. Točno to, kar se je omenila, dejansko imamo mi polno teh plesalcev in plesnih skupin, ki posegajo po samem svetovnem vrhu, ampak v medijih sploh ne najdejo prostora, oziroma kolikor spremljam te mainstream medije, je, ne vem, kakšen eden, dva plesalca, ki sta očitno pri nekaterih novinarjih bolj preferirana, prideta vse revije tudi na naslovnice, ostali so pa kar nekako v ozadju. Ja, zdaj pač tako, mediji so postali lastniški in zdaj, če ti koketiraš z lastnikom oziroma urednikom oziroma novinarjem, če si prijatelj, potem boš noter, če pa nisi, pač ne boš noter, ampak to je škoda, ne. Jaz mislim, da je to za medij škoda, ker s tem seveda omejuješ prostor, ne daješ drugi možnost in to je omejeno, no. Tako da s to politiko se jaz absolutno ne strinjam. Jaz te politike na svojem portalu in vodaji ne vodim, ker
moje pač osebno mnenje o nekom, kakšen je, to me sploh ne zanima. Pomemben je kakovost plesanja, kakovost njegovega plesne afinitete. Sicer pa si na eni od televizij sodelovala tudi s športnim uredništvom in sicer si pripravljala reportaže za šport, ne? Pa me zanima, a je bilo to težko? V bistvu, jaz težko gledam nek plesni par, naprimer, kakšen ta prenos, z tega športnega stališča, ampak bolj tako z estetskega, naprimer, bolj me zanima, če je plesalka nasmejana, pa če uživa, potem je to tudi lepo pogledati. Športni ples se je zdaj tudi razvil v res, bom rekla, bolj v šport kot v ples. Ne? To tudi priznavajo sami plesalci in na tej športno-tekmovalni sceni imamo tudi neka dva tabora. Eni prisegajo bolj na športno verzijo tega istega, da rečem, angleškega valčka, drugi na umetniški vtis oziroma umetniško prezenco tega istega angleškega valčka. Tako da tudi na tej mednarodni svetovni plesni sceni sta nekako dve struji, ki promovirata nekaj eno, nekaj drugo, ampak ja, verjamem, da je nekateri mogoče malo moteči pogledi, moteči obleke, mogoče malo res preveč akrobatska izvedba plesa, ampak ja, vsi želijo biti najboljši in iti v neke višave, iti v neke ekstreme, ki bodo fascinirale sodnike, ki bodo fascinirale publiko in mogoče se je prav na tem športnem tekmovalnem plesu stvar res zelo, zelo spremenila. Ti dejansko lahko to tudi uradno pokomentiraš oziroma pokritiziraš, saj imaš tudi status umetnostne kritičarke. Ja, sem pač, imam status kritičarke za ples oziroma kritičarke. Tako da ja, to je pač že leta in leta spremljam, mislim, da že 25 let spremljam plesno sceno. Moja memoria redko pozablja, mogoče bi si nekdo tudi želel, da bi jaz kdaj kaj pozabila, ampak spremljam to sceno tudi zato, ker promoviram to sceno. Ne? In želim predvsem vedno tudi napišem tako, kot je. Ne? In stvari napišem tako, kot jih vidim. Tako da eni so seveda navdušeni, drugi malo manj, tretji jokajo po forumih, ampak to je vse, bom rekla, del moje službe in družbe, tako da se jaz več niti tudi zaradi tega ne sekiram. Nekoč bi se verjetno tudi, ampak ja, nič več. No, saj, če uradni kritičar to pokomentira, sploh ni take panike, po mojem je najboljše, da se to upošteva, ne? Pa potem drugič ne bo. Pa niti temu ni tako, ne? Tudi jaz dobivam opaske, da je meni mogoče nekdo bolj simpatičen od drugega ali... Ampak jaz tega ne spremljam tako. Tudi za uravnoteženje oziroma imam na portalu še dve kolegici, Nino Žnidaršič in pa Daliborko Podboj, ki piše ta recenzije plesnih predstav, tako da se nekako, kar bom rekla, razporedijo neka mnenja, neki odnosi in da sem uravnotežena. No, da nikoli, bom rekla, jaz ne preferiram službeno nekoga, da bi zdaj o nekom nekaj lepega napisala, ne bi mogel izpeljati piruete o tem. To pri meni ne boste doživeli. Ne gre skozi. Ne gre skozi. Kakšen odnos pa imaš do teh trendov, sploh odkar so se pojavile diskoteke? Naprimer, mladi v diskotekah radi plešejo sami, torej včasih je bilo bolj v paru ali pa naprimer v skupini v kakšnih narodnostih. Zdaj v zadnjem času pa predvsem vsak sam sabo. No, jaz že dolgo nisem bila na nekem takem plesnem dogodku. To zelo podpiram, bi pa si želela, da bi se začelo plesati prej. Ne? Jaz sem vendarle gospa v letih in slišim, da se tam ljudje zbirajo šele okoli 12:30. Jaz takrat že normalno spim. Ne? Medklic, ne? Tudi ko jemlješ umelo, moraš iti spat nekje do 9:30 zvečer, kaj ti telo takrat najbolj se obnavlja. Tako da jaz bi si želela, da so plesi malo prej in meni tudi ni problem plesati sami. Jaz to zelo rada plešem, kaj ti moj požar je protiplesnik. Nekako se mu zdi, da on ne zna plesati. Tako da to mene sploh ne bi motil. Bi si pa želela, da je več teh plesnih prireditev, na katere bi lahko prišel človek res tako malo se naplesati, odplesati, pa tega niti ni tako pogosto. No.
No, za konec pa še omeniva, da si bila tudi članica mednarodne plesne žirije kritikov za plesno nagrado pod pokroviteljstvom princese Caroline in pa v organizaciji Monaške plesne zveze. Pa me zanima, ali si spoznala princesa tudi v resnici? Si bila na Monaškem dvoru in na, kako je bilo vse, povej? Na dvoru nisem bila. To je bilo tudi eno lepo obdobje mojega življenja. Sem dobivala precej pohval glede na mojo oddajo in sem nekako je bila priložnost, da je bil to plesni festival. Jaz sem tam naredila reportažo in poslala organizatorjem kot vsakemu gostu, ki sodeluje v oddaji, pač mojo reportažo in oni so bili seveda vsi navdušeni, kajti takšne oddaje tudi v svetovnem merilu ni, da bi bila oddaja, takrat je bila še tedenska, no, zdaj je 14-dnevna, in so bili zelo navdušeni in so me potem nekako povabili, poleg vseh drugih, bom rekla, plesnih kritikov, da sem sodelovala pri nekem ožjem izboru tako imenovanih plesnih Oskarjev, ki jih je dve leti bienalno organiziral Monaški dvor oziroma Monaški plesni forum. Potem je pa tudi žal njim zmanjkalo denarja, tako da ta event, ta dogodek se je nekako ukinil. Meni je zelo žal, ker takrat so prišle res v Monako plesne zvezde, mene so takrat tudi povabili, tako da so, kar je zelo pomembno, da so te povabili, so ti nekako si živel v dobrem hotelu, 4 dni si bil gost tega monaškega plesnega foruma, na dvor seveda nisem šla, ampak sem pa promovirala plesno umetnost in tudi takrat je nastopil tudi Edvard Kluk, se spomnim, z svojim nekim solo oziroma duetom, pa Goran Bogdanovski, tako da Slovenci smo bili tudi del te plesne nagrade. No. Žal mi je, da je ni več, ampak tudi v Monaku ni več, da ni, tako kot je nekoč bilo. Očitno. Ja. Sem pa imela priložnost, ja, spoznala sem jo, mislim, imam celo ene fotke z Albertom in z monaško princeso, fotografiral pa njen, zdaj mislim, da je že bivši mož, ne, ta hamburški princ, no, tako da, ja, ampak bi morala v neke arhive pogledati. Samo še za konec, čisto na kratko, nekajkrat si organizirala prireditev, kjer ste podeljevali nagrade mladim plesnim ustvarjalcem, oziroma tudi v starejšem ja, ne? Ja. Povodni mož, pa se bo ta prireditev še kdaj vrnila? Vidiš, zdaj si mogoče dala idejo o projektu, da razmišljam za drugo leto. To je bila ideja pokojnega Tomaža Ambroža, ki je v okviru svoje plesne šole Urška takrat podarjal in poklanjal nagrade Povodni mož. Midva sva dvakrat potem to organizirala skupaj in sva to razširila na vse plesne zvrsti, kar se nam je takrat zdelo res pomembno. Kajti pri nas je žal tako, da vsaka plesna zvrst obdeluje svoje polje, ne, tako malo po slovensko. In nam je takrat uspelo, ne, da smo na en tak dogodek privabili vse plesne umetnike iz cele Slovenije. Na področju sodobnega plesa, baleta, hip-hopa, folklore, ma ni da ni, no. Vse je bilo zbrano na enem mestu. In to je bila res zelo uspešna prireditev, bilo je tudi predvajano na komercialnih televizijah, ampak seveda zatem je kar velik angažma, midva sva bila takrat tudi sama, ampak Tomaž glede na izkušnje maturantskih plesov, njemu to tehnično ni bilo problem izpeljati, meni po programskem nekakšnem nivoju, no. Tako da razmišljam, ampak ne vem, mislim, da je zdaj mogoče tudi malo čas, da se mladi malo zganejo, pa to mogoče oni zorganizirajo. Na mladi svet stoji, a ne? Najlepša hvala za ta res zanimiv pogovor in pa za vse te globoke misli in pa priznanja. Marjan, zahvala za vabilo in kot bi jaz rekla, parada plesa, ker je dan s plesom odličen dan. In ker je dan brez plesa izgubljen ali kako tako, že. Tako, tudi to sem malo preobrnila, veš, da negativizem sem dala v pozitivo. Hvala za povabilo. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost. Spremljajte nas še naprej na Nova24TV in pa na spletnem portalu nova24tv.si ter prav lep pozdrav do prihodnjič.